Daniel Vojasinović, prišli ste v Šentjur, zdaj pred vami že prva tekma, kakšna so pričakovanja za novo sezono? Nič, jaz sem se priključil par dni nazaj, še vedno se spoznavam ekipo, zdaj je bilo vse po planu, kar se pa tiče pričakovanja pred sezono, nič, jaz rekel, da smo mlada ekipa, fizično zelo potentna, mislim, da je potencijal te ekipe zelo velik, je pa tak, da bomo rabiti sigurno čas, da se igramo, spoznamo. In mislim, da je definitivno upračentujem neka dobra sezona in upam, da bo tudi navijači nas potvrlo celo testinilo, spoh na domačih tekmah. V ciljih je težko govoriti, pa vendar želja zgornji del lestvice vredno. Ja, cilji so sigurno borba za zgornji del lestvice. Ne vem, se pravim, niti ne poznam še ostalih ekip dobro, tako da težko karkoli napovem. Je pa sigurno ciljem, da se igra ena hitra, všečna igra za publiko, sezona, kam nas bo to pretovali. Sezono odpirate torej proti Laščanom, bo še kakšen poseben naboj? Ne bo, sem že predolg igram, tako da tekam po tekma. Vemo vsi, da prva tekma sezone, da so najteže, ekipa se še ne čuti tako, je treba, niti ne vemo trenutno v kakvi situaciji je Laško, pripravili se bomo na njih normalno in pa sve da upamo u sobotu potpori domaćih navijača na prvo zmagu sezonu. In da bi bila takšna potpora na svaki tekmi? Tako je, vemo da je u Hruševcu zelo teško igrat, tu sam sam igrao 5-6 let nazaj, imeli smo fantastičnu potporu i ja se upam da je tu sezona dovoljena već dobi i da nas je potpirao na svaki tekmi.